Humanistke, humanisti. Jorge Luis Borges je, kakor je sam namignil, vedno predstavljal, da so nebesa nekakšna knjižnica. Nebesa, knjižnica, labirint, mogoče. Zagotovo pa je, da bomo danes stavali na zanimivih poteh razmišljanj z vodjo osrednje humanistične knjižnice na naši fakulteti, na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani, ki je največja fakultetna knjižnica in peta največja knjižnica v Sloveniji. To imamo, ja, na FFUL. Z nami je humanistka in humanisti Priscila Gulič-Pernat. Lepo pozdravljeni, Priscila. Pozdravljeni. Hvala, ker ste z nami. Me zelo veseli, da se bomo pogovarjali s takšno osebnostjo. Priscila je namreč, poleg vsega, kar boste še zvedeli, tudi urednica, prevajalka, turistična vodnica in, tukaj smo zdaj pri živalih, aktivistka za pravne pravice živali. Je ustanoviteljica civilne inicijative za izboljšanje pravne zaščite živali in sodeluje z vladnimi organi na tem področju, za izboljšanje zakonodaje z tega področja. Priscila, še enkrat živo, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Povejte mi, kakšne so, kajti v besedilih, ki ste mi jih poslali, ste veliko krat omenjali nečloveške živali. Torej, kakšne so in kdo so nečloveške živali? Najlepša hvala za predstavitev. Zelo pomenljivo je vaše vprašanje, kajti sprašujete o tem, kdo so nečloveške živali in ne, kaj so nečloveške živali. V tem skupnem smislu so živali prebivalci našega planeta, ki spadajo v drugo biološko vrsto, se pravi drugačno od človeške vrste. Ker je ta skupina zelo heterogena, strokovnjaki svarijo pred posplošitvami in tudi pozivajo nekako k individualni obravnavi posameznikov. Na ravni etike živali bi lahko rekli, da prevladuje mnenje, da nečloveške živali so člani, so spadajo v moralno skupnost kot moralni trpniki in da jih moramo v svojem ravnanju do njih tudi moralno upoštevati. Sedaj, kakšna so merila za vključitev v skupnost moralnih trpnikov? Te ne bi bile sposobnost razumskega premišljevanja, sposobnost zaznavanja bolečine ali pa preprosto lastnost biti živ. Zadnje desetletje pa etologi, etiki, primatologi in še drugi znanstveniki opažajo moralno ravnanje tudi pri določenih vrstah živali, kot so na primer primati, sloni, imamo tudi veliko YouTube posnetkov, kjer lahko tudi sami vidimo, da so živali sposobne moralnega ravnanja, tudi veliko znanstvenih poskusov to izkazuje in tako da se zadnje desetletje razprave tudi znotraj etike živali premikajo v smer, ali bi lahko živali bili tudi moralni akterji, moralni vršilci in kot taki tudi upravičeni do aktivnega moralnega statusa. Oba statusa, tako pasivni kot aktivni moralni status, pa implicira moralni subjekt. Zelo tehni pojmi so ti, ki jih omenjate. Biti živ, to lahko tako zelo humanistično razumemo. Kaj pa moralno ravnanje, ki ga omenjate? Recimo nek primer, če bi nam lahko dali, moralno ravnanje nekega primata v smislu sočutja, v smislu pomoči? Ja, takšnih primerov pravzaprav jih je kar veliko. Ne vem, imeli so recimo primer, bil je znanstveni poskus, ko so imeli dva primata vsakega pač zaklenjena v svoji kletki in pač enemu primatu so dajali za jest. Ko je recimo desni primat dobil nek košček hrane, je to dejanje levemu primatu, zaprtemu v kletki, povzročilo bolečino. Ne? Po nekaj seveda poskusih, ampak v resnici zelo hitro, je desni primat ugotovil, da če vzame hrano, pri čemer je bil lačen, če vzame hrano, bo
kolegu na levi strani kletke to povzročilo bolečino. Da bo žalosten in tako? Ja, in da bo trpel pravzaprav, ja. In se je odločil, da hrane ne bo več prejemal. Ne? To je takšno moralno ravnanje, neka empatija, ne? Tako, neko sočutje. Tako. Nekdo, ki mi je zelo blizu, ne, študira pravo in ko je študiral, sem prisluškovala, kaj je tako ponavljal, ne, ponavljala. Živali so predmet lastninske pravice in za njih se smiselno uporabljajo pravila za stvari, če zakon ne določa drugače. Se pravi, trenutni pravni položaj za te nečloveške živali je, da se v bistvu stvari, je to je seveda zelo nepravično. Zelo drži. Trenutni, današnji pravni položaj živali je izrazito nepravičen, kajti tako kot ste pravilno omenili, živali so obravnavane kot objekti prava, kot lastnina, stvari, in seveda kot take tudi posledično iz tega statusa objekta ne izhajajo nobene pravice. Zdaj znotraj številnih pač zakonodaj področnih so živali, kot rečeno, posebej varovani, posebej zaščiteni objekti prava, podobno kot to velja za mizo, stol, za uro. In to seveda za živa bitja, kar živali tudi so, za čuteča bitja, seveda je izrazito neprivilegiran položaj. Potrebno je pa tudi vedeti, da pravo v bistvu zanje značilen izrazito binaren način razmišljanja, torej subjekt-objekt, ne, ki ni nujno logičen, to nam kaže tudi že sama zgodovina, v bistvu pravna zgodovina, in se pravi, znotraj prava imamo pravne subjekte, med pravne subjekte spadajo naravne osebe, to smo ljudje, in imamo pravne osebe, juridične osebe, to so v bistvu umetne tvorbe, ki so na primer korporacije, združenja, društva in tako naprej. Tako da v pravu so zgolj pravni subjekti nosilci pravic, medtem ko pravni objekti nimajo nobenih pravic, in recimo v primeru stola, mize lahko razumemo, da nimajo pravic, v primeru živali pa je to zagotovo zelo zagonetno in v bistvu frustrirajoče vprašanje. Priscila, imajo zdaj živali zdaj, po zdajšnji veljavni zakonodaji, pravico, da ne trpijo? Ne, seveda. Živali po zdajšnji zakonodaji nimajo nobenih pravic, ker, ker nimajo statusa subjekta. Ne? Od tukaj vse izhaja. Zdaj seveda so zaščiteni, so posebej zaščiteni znotraj prava, z njimi ne moremo pač početi ravno karkoli se nam zljubi, do neke mere seveda so zaščitene, ne moremo izvajati krutosti do njih, zakonodaja točno določa, katera ravnanja so pač nesprejemljiva oziroma kazniva, vendar v glavnem pa živali nimajo, ne, pravic. Kako bi se lahko Priscila, kajti verjamem, da takšno razmišljanje na svetu še obstaja, borili proti razmišljanju, da je človek več vreden od živali? Ali pa boriti proti razmišljanju, da je bela rasa več vredna od drugih ras? Ja. Še zmeraj so kroge, kjer veljajo takšna prepričanja. Ja, zagotovo drži. Imamo veliko primerov, kjer se ta dominacija bodi si belega človeka nad temnopoltim človekom, bodi si človeka nad živaljo, še vedno izvaja. Sploh slednja je tudi sistemsko urejena, tako da dominacija do živali, krutost do živali, ubijanje živali na dnevni ravni, to
je pač, kot rečeno, sistemsko urejeno in je seveda legalno kot tako. Tako, če me sprašujete, kako se boriti proti takšnim vrstam razmišljanja, je to izjemno kompleksno, težko vprašanje, na katerega bom težko odgovorila. Dejstvo pa je, da je človek nekako vedno čutil potrebo, da si svet razlaga na način klasificiranja, hierarhiziranja, dominiranja in tako naprej, ki je bilo tudi veliko krat utemeljeno na nekih pseudoznanostih. Ne? Recimo za sam pojem rase, za biološki pojem rase, danes vemo, da ne obstaja. To je znanost potrdila. Pojem rase ne obstaja. Obstaja pa seveda rasa kot družbeni konstrukt, ki se še vedno uporablja v najrazličnejše namene, znotraj nacionalnih držav, znotraj politik in tako naprej. In tako lahko tudi vidimo, da je sam rasizem tudi kot družbeni konstrukt, ki izvira iz rase, tudi še vedno marsikje prisoten. Zdaj, seveda podobno velja pri živalih. Nekateri ljudje so mnenja, da lahko pač s živalmi počnemo karkoli želimo. In proti temu, proti takšnemu razmišljanju se je seveda zelo težko boriti, kajti prepričanih je težko prepričati. Po drugi strani pa so zelo pomembne ravno razprave, ozaveščanja o teh problematikah, recimo sploh o živalski problematiki, tudi povezovanje živali v nek širši družbeni koncept, kot je samo prehranjevanje, kaj je danes zdravo prehranjevanje, v kakšnih pogojih rejne živali živijo in dejansko kaj mi sploh konzumiramo, pa potem povezave s podnebnimi spremembami, z biotsko raznovrstnostjo, ki je tudi zelo pomembna za naš planet in tako naprej in tako naprej. Ne? Tako da je problematika živali danes ni pomembna samo zaradi njih samih, ampak konec koncu tudi zaradi nas, vseh ljudi nas, vseh in nas. Celotnega planeta, tako drži. Se pravi, smo na tej poti, ko naj bi živali iz pravnega objekta postale pravni subjekt. Kako se vi za to borite, kako se vi za to prizadevate? Ali smo že tam? Se bo to zgodilo? Tako bi mogoče to razložila. Smo še zelo daleč od tega. Zelo, zelo daleč smo od tega. Pravo je zelo fiksen sistem, ki pravzaprav nima rad kakšnih večjih sprememb. In ravno to je tudi problem pri samih tudi pravnih strokovnjakih, kajti ta binarnost, ki sem jo že prej omenila, je zelo globoko ukoreninjena v pravu, izhajajoč iz rimskega prava, in jo bo zelo težko premostiti. Na ta način v tujini pa imamo zdaj posamezne katedre znotraj pravnih fakultet, kot so te največje, Harvard, pa Oxford, Cambridge in tako naprej, kjer se ukvarjajo s pravom živali kot neko ločeno smerjo prava, kjer je zelo pomemben ta zoocentrični vidik, ne? Torej izločujejo nekako, če tudi je človek tisti, ki ustvarja pravo, ampak se trudijo čim bolj približati nekako tej perspektivi, iz živalske perspektive, kako pač dojema. Tako da znotraj teh fakultet so sedaj zadnje desetletje, bi lahko rekli, poskus ustvarjanja nekih novih statusov, pravnih statusov živali, ki so zelo različni. Ne? Imamo poskuse ustvarjanja pač pravnih teorij, ki bi zadevale živalsko subjektiviteto, da bi živali seveda bile
lahko subjekti prava, na podoben način morda kot so otroci, ne, ali pa mogoče duševno zaostali ljudje, kjer potrebuješ zastopnika. Potem pa imamo še neke umestne kategorije statusov, kot so kvazi subjekti, kvazi objekti in celo neke alternativne kategorije, ki gredo onkraj povezovanja pravne subjektivitete s potem tudi pravicami, ki iz statusa izhajajo. Tako kot vas poslušam, imam občutek, da se premika v smer proti živali, tudi ta problematika, pravna. Zdaj pa, če pogledamo še pod narekovaj problematiko knjižnice. Kako živali bivajo v knjižnici? Tukaj ne govorimo o pršicah, govorimo o tistih živalih, ki nastopajo v zgodbah. Ja, vsekakor je tle tudi mogoče še en vidik, ki bi ga najprej izpostavila. To je ta, da so tudi živali kot fizične osebe prisotne tudi vedno pogosteje v knjižnicah, kar mi je zelo všeč. Ajde, lahko pripeljejo kužke, tako, pa prašičke. Tako, tudi lastniki lahko v določenih splošnih knjižnicah, kjer se pač direktor, direktorica odločijo, da to dovolijo. To vi dovolite? Fakultetna knjižnica je vezana sicer na Univerzo v Ljubljani in znotraj pač pravilnikov, ki veljajo za Univerzo v Ljubljani, ampak ravno ko ste me vprašala, smo imeli en primer, ko je ena kolegica iz ene oddelčne knjižnice imela in bila pravzaprav vznemirjena, ker je vsak dan zapuščala kužka, ki je imel zelo hudo obliko anksiozne motnje pri odhodu oskrbnice. To pomeni, da se je grizel samega sebe, tak stres mu je povzročilo, da je postajal brez dlake in tako naprej. Tako da smo potem, v bistvu sem podala prošnjo dekanu, takratnemu dekanu, profesor dr. Romanu Kuharju, za katerega sem vedela, da je tudi velik ljubitelj živali. Ja, to vidim na Facebooku, da tako se sprehaja s psom ali tako, psoma. Ja, dvema, tako je. In sem pač oddala prošnjo tudi v sklopu tistega oddelka, ki je to prošnjo odobril. In je potem dekanov kolegi obravnaval prošnjo in od takrat kolegica lahko prihaja v službo s njenim kuškom. Pa je pridan, v službi. Zelo je pridan, pomaga. Ga vsi pobožamo, je pridan pod mizo, tako da nobenih težav. No, ampak tiste živali, ki pa niso pod mizo, tiste, ki so v knjigah, bi nam priporočili kakšno zgodbo, kakšno delo, v katerem je protagonist žival in ki bi ga morali prebrati. Ja, zdaj, kar zadeva knjig, moram reči, da romanov veliko ne poznam, ker se ukvarjam, moram reči, bolj z strokovno literaturo, ampak kljub temu bi lahko rekla, da je knjiga, ki je vredna branja, gotovo Mark Rowlands, Filozof in volk, kjer zelo lepo predstavi tudi na kakšen način in v kakšnih kompleksnih razmerih volkovi živijo in kakšen odnos pravzaprav ima ta ona dva kot dve osebi, ki sicer pripadata različni biološki vrsti, ampak vendarle bolj povezana, kot bi mogoče znotraj iste biološke vrste bili. Potem je Charles Patterson, Večna Treblinka, ki je tudi zelo kruta knjiga, ki primerja pač genocid, ki smo ga izvajali nad Židi in nekako išče primerjave z genocidom, ki ga na dnevni ravni izvajamo nad živalmi. To je tudi zelo knjiga, ki ti mogoče neka obzorja odpre, pa tudi neke perspektive nove pokaže. Potem moram nujno omeniti knjigo profesorja dr. Tomaža Grušovnika. Zakaj? Zato, ker je to edina knjiga na temo etike živali v Sloveniji. Profesor Grušovnik je filozof, a ne? Tako je filozof, etik in se pravim tudi nekako pionir na slovenskem področju z vidika etike živali, ker nas je v bistvu zelo malo, ki se živalmi sploh ukvarjamo na kakršnikoli ravni.
Potem moj tudi zelo dober prijatelj, dr. Martin Baluh, Pes in njegov filozof, ker tudi pokaže ta izjemno razmerje, ki ga je imel s svojim psom, ko sta skupaj tudi po gorah hodila in tako naprej. In seveda še, gotovo je še veliko drugih tudi romanov, ki bi jih lahko priporočila, ampak mi trenutno noben tak... Ampak čudovite predloge ste nam dali, ne? Tako ste ga esejističnega morda predala, ne? Ste jih potegnili odlično. Priscila, še to vas vprašam, ali verjamete v skrivno življenje živali? Absolutno, absolutno. To, da imajo živali izjemno bogat notranji svet, to lahko vidimo vsi tisti, ki smo, ki si delimo pravzaprav življenje s hišno živaljo, z ljubljenčkom ali pa tudi z, ki živimo na kmetiji z rejnimi živalmi in tako naprej. Tako da bogato notranje življenje gotovo imajo, to, da sanjajo tudi že marsikdo izmed nas ve, ker se tudi premikajo pa intenzivno doživljajo tudi svoje lastna čustva in da imajo skrivno življenje. Sem to recimo tudi videla pri mojem angleškem buldogu, ki je žal že pač umrl, ampak ostaja v srcih, tako kot družinski član, ko nam umre. On je skrivno opazoval luno in to se je prav postavil, ko je bila polna luna, jo je gledal, je dal glavico malo po strani in sem ga videla, da je prav v njegovem svetu, ker ko sem prišla za njim in mu nekaj rekla, se je tako strašil in sem videla, da sem ga zmotila iz tega njegovega meditativnega stanja. Tako da prepričana sem, da bodo nekoč tudi znanstveniki, če že niso dokazali, da so živali v bistvu zmožne marsičesa več, kar se nam mogoče dan danes še sanjane in upam, da nas ne bo preveč sram. Čudovit zaključek tega najnega pogovora, ampak mogoče še čisto takšen utrinek. Potem verjamete, da zdaj nekje v nekem brlogu sedita dve lisici in se pogovarjata o skrivnem življenju ljudi? Mogoče. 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 Hvala lepa za čudovite misli in čestitke za vaše delo, Priscila. Hvala lepa. Najlepša hvala.